Poglejmo si še en primer, s katerim se lahko srečamo pri obrestnem obrtovanju. Na kakšno vrednost naraste vloga 500 evrov po petih letih pri 3,5-letni obrestni meri in polletnem pripisu obresti? Se pravi, mi smo do zdaj delali letni pripis, zdaj imamo pa polletni pripis in polletno obrestno mero. Se pravi, da smo zapisali naše podatke. Imamo N. Pregled je to, naša glavnica na začetku, naša uloga je 500 evrov. In v tem primeru imamo polletne pripise obresti. Lahko si zapišemo odkud. Pač P je 3,5, ampak si moramo napisati, da gre za polletne obresti. Če zapišem formulo obresnega obrestovanja, Vem, da je g z indeksom n, je g krat r na n. No, v tem primeru bomo znamenjali zn, bomo imeli tako reko, g z indeksom m je g krat r, obrestovalni faktor na m. Ne, zdaj je tega m zamešati z mesci, to so pol letja. No, in če imamo mi deset, pardon, če imamo pet let, Kako dolgo je to? Ja, to je 10 pol leti. 10 le, pol leti. Tako da bomo kaj zdaj naredili? Zapisali bomo, da je 10 pol leti, je naša glavnica 500 evrov, krat r, daimo zračunati tale obrestovalni faktor, r je 1 plus 1 pivlomljeno 100, pa v našem primeru je 3,5. Torej, 1,035 je ta le, 1,035 in mene je 10, se pravi tole. No, in če zdaj tole utipkam v kalkulator, bom dobil tudi rezultat. 500 krat. 1,035 na 10. No, in to je 705,30, da bomo zaokrožili. Se pravi, lahko vidimo, da bo po petih letih naša uloga 500 evrov, s 3,5 polletnimi obresami. Eh, po V 3,5 poletni obrestni meri narasla na 705 evrov.